Lep pozdrav, danes bomo premišljevali ob preroku Jonu, torej iz knjige preroka Jona, tretje poglavje, kjer vidimo eno tako zelo simpatično sporočilo, da dokler so zgledi med nami, je prav luštno, ko pa dober zgled pride z vrha, se pa stvari potem res premaknejo lahko na zelo širokih nivojih. No, o tem bomo premišljevali danes. Pa vas najprej povabim k molitvi 10 rožnega venca za Klaro in za vse, ki so bolni, da bi kar najbolje okrevali. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo. Zgodi se Tvoja volja, kako nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaraj nas peklenskega ognja in privedi na nebesa vse duše, posebno še tiste, ki so najbolj potrebne Tvojega usmiljenja. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Pa prisluhnimo odlomku iz Jonove knjige, tretje poglavje. Gospod Bog je govoril Jonu: Vstani, pojdi v Ninive, veliko mesto, in mu oznanjaj, kar ti povem. Jona se dvigne in gre v Ninive, kakor mu je naročil Gospod Bog. Ninive pa so bile velikansko mesto, 3 dni hoda. Jona se je odpravil po mestu 1 dan hoda in je klical: Še 40 dni in Ninive bodo pokončane. Ninivljani so verovali Bogu, razglasili so post in se oblekli vsi od največjega do najmanjšega s pokorno obleko. Ko je vest o tem prišla do kralja v Ninivah, je vstal s svojega prestola, slekel svoj plašč, se ogrnil razševnik in sedel na pepel. Na ukaz kralja in njegovih veljakov je bilo v Ninivah razglašeno:
Ljudje in živali, govedo in drobnica naj ničesar ne uživajo, naj ne hodijo na pašo in ne pijejo vode. Ljudje in živali naj se ogrnejo z raševino in naj močno pijejo k Bogu. Vsak naj zapusti svojo hudobno pot in krivico, ki se drži njegovih rok. More biti nam Bog, se Bog pomiri in odpusti, more biti se odvrne od svoje plateče jeze, da ne poginemo. Ko je Gospod videl, kako si prizadevajo, da zapustijo svojo hudobijo, mu je bilo žal grožnje, s katero je zagrozil in je ni izvršil. Zanimiv odlomek. In če gremo na nekaj poudarkov, Gospod Bog je govoril Jonu, vstani, pojdi v Ninive, veliko mesto, in mu oznanjuj, kar ti povem. Zdaj seveda, noben od nas ni Jona, noben od nas, pa saj večina od nas, nismo preroki, sploh pa ne z zavedanjem, da bi nas Bog nekam poslal, da spregovorimo to, kar Bog hoče, pa vendar je dobro, da imamo v življenju pogum in modrost. Torej pogum, da nekomu povemo, če nekaj dela narobe. Vse veste, včas težko si misliš, tole pa ne dela v redu, ampak nimaš poguma, da bi mu to povedal. Kaj se upa mislil? Ali pa ali mi bo zameril, ali nova več prijatelja. Veliko je teh ozirov in smo potem raje tiho. Že pritisnem, če ima srajco odpeto ali pa če ima zadrgo na hlačah, bi rekel odpeto, redko kdo, čeprav vidi, ti bo rekel, ti zadrgo imaš odpeto ali pa en gumb imaš nezapet. So kar tiho obzirni, ne? Tako da ja, imeti pogum, da nekomu povemo, če nekaj dela narobe, to ni lahko, zato je treba prositi. Hkrati pa prosimo radi tudi za modrost, da nekoga pohvalimo, če nekaj dela prav. Ker dostikrat se nam zdi kar malo preveč samoumevno, da je nekdo prijazen, da nekdo nekaj dobrega naredi, da nam nekdo naredi uslugo in tako naprej. Tudi to modrost je dobro imeti, da nekoga pohvalimo, če nekaj dela prav. Potem gremo naprej. Jona pravi, se je odpravil po mestu en dan hoda in je klical pač tisto, kar mu je Bog naročil. Iz tega slutimo, glede na to, da je bilo že prej povedano, da je so bile Ninive velikansko mesto, 3 dni hoda si rabil, da si prehodil, recimo, to najbrž po judovskem merilu, a ne, so najbrž šteli to, kot si lahko v soboto naredil korakov, a ne, se rabil toliko en dan, toliko drug dan, toliko dred dan, najbrž so potem merili velikost mesta, to bi bilo potem kar realno. No, kakorkoli, Jona je hodil po mestu, kot kaže, več dni, vsaj 3. Iz tega se naučimo, da je za izboljšanje vedno potrebna ustrajnost in, če rečem malo stujko, kontinuiteta ali po domače, vsak dan vsaj malo. Spomnim se ene punce, ki se je odločila, da bo poleti, oziroma spomladi, no, proti pomladi, šla na eno tako daljši pohod, nekaj dnevni, po jadranskih otokih. In je rekla, že zdaj sem začela trenirati. Sada naredim toliko kilometrov, kot bi, sada naredim tretjino toliko, kot bo morala potem prehoditi, ampak to poskušam narediti iz dneva v dan, da si nekako do takrat naberem saj delno toliko kondicije, da bom potem, ko bo treba pač prehoditi še nekoliko več, to zmogla. Drugače se skoraj ne bi upala na to pot prijaviti. No, ker sem se pa prijavila, zdaj pa redno treniram. Pa se mi zdi recimo en tak dober primer, kaj je to kontinuiteta oziroma kaj je to vsak dan pomalo. Ne samo za hojo, tudi za druga poboljšanja dejansko potrebujemo ustrajnost, pa tudi tega vsak dan malo, ne pa potem enkrat na teden ali pa enkrat na mesec. In naslednja vzpodbuda, ko je vest prišla,
do kralja v Ninivah, do kralja v Ninivah, je vstal s svojega prestola, slekal svoj plašč, se ogrnil v rešilnik in sedel na pepel. Ta njegov zgled, pa tukaj v tej pripovedi dejansko sproži plas dobrega. Se pravi, ko je nekdo z vrha dal dober zgled, so se premaknili v dobro še tisti, ki se dotedaj niso. Se pravi, ja, na nek način imamo odgovornost tudi tisti, ki smo, bom rekel, na isti ravni, da si med seboj dajemo dober zgled, ker kot pravimo, besede mičejo, zgledi pa vlečejo, ampak če pa en dober zgled pride z vrha, z kakršnega koli v bistvu, pa to res potegne. Sam se spomnim, ko sem bil v vojski, ko sem služil pač vojaščino, smo imeli en večdnevni pohod in vmes pa seveda take taktične oziroma terenske vaje, kar pomeni, da nismo bili na poligonu, ampak bili ko pač na enem resničnem realnem okolju, kjer bi se lahko recimo spopadli z drugo vojsko, ali branili ali napadali in smo potem imeli pač te taktične vaje. In spomnim se, ko smo potem pri enem premiku hodili čez polje, oddalec se seveda ni videlo in pridemo do kanala, ki bo globok, tam cirka 2 metra, ravno toliko širok, da je bilo težko čez in je bila kar nerodna zadeva. Šli smo malo, smo gledali levo, desno, videli smo oddaljavino tako osko brv, pomeni ravno en ploh je bil čez, tako da smo lahko prišli, tak mal bolj krepak, bi rekel ploh, ampak kaj pa s topom? Top je imel pa široka kolesa in potem bila res velika zadrega, kaj zdaj. No in se spomnim, da sta ta dva oficirja, sta potem hitro šla v akcijo, sta hitro organizirala še dva taka močnejša vojaka in sta potem oficirja, en je pomagal pri cevi skupaj z drugim vojakom, en pa pri tem podstavku s teh kolesi in sta potem še z drugim sovojakom pač to prenesla čez. Mi smo se pa potem že hitro premaknili vsak posebej čez. To je bil dober zgled in od takrat, čeprav sta bila včasih, no, vsaj eden je bil malo bolj smotan, če rečem temu po domače, pa smo jih od takrat kar precej bolj cenili in priznam, da tudi bolj upoštevali. In evo, to velja na vseh nivojih. Duhovnik, ali pa oče in mati, ali pa en državnik, če se tu premakne, se na bolje premakne marsikaj. Zato res se trudimo, da dajemo drug drugemu dober zgled. Gospod z vami in s tvojim duhom, blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ostanimo v miru. Bogu hvala. Hvali svojega Boga, saj vidno on te ljubi. Glej, varuje vsak tvoj korak, on ne dremlje, ne zaspi. Varno vodi svojo pot, ko griš in ko prihajaš, sedaj in vekomaj. Hvali svojega Boga, sedaj in vekomaj. Hvali svojega Boga, hvali svojega Boga. Saj vidno on te ljubi, glej, varuje vsak tvoj korak, on ne dremlje, ne zaspi. Varno vodi tvojo pot, ko griš in ko prihajaš, sedaj in vekomaj. Hvali svojega Boga,
sedaj in vekomaj. Hvali svojega Boga.